Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas. Kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja, povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc se zrak suspe? Kdo vam laže, komu sploh ne smeš verjet? Kdo vam laže, kdo vam laže? Kdo resnico zamoči, komu lačno smrtna duša je? Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, dober večer. Moj nocojšnji gost je predsednik največje opozicijske stranke, Slovenske demokratske stranke, gospod Janez Janša. Dober večer. Dober večer. Evo, za začetek, klasično vprašanje, nekaj več kot leto dni imamo novo vlado Roberta Goloba, vlado, ki ima prepričljivo večino v državnem zboru. Kako po enem letu ocenjujete delo te vlade, pa da ne boste samo kritični, ali so in kaj dobrega naredili? Ja, mogoče bi se za trenutek postal v kožo vodjo koalicije, ki ima 53 glasov v državnem zboru, se pravi močno večino, plus še podporo pri dvotretinskih odločitvah, kot so ustavne spremembe, pri stranki, ki je formalno v opoziciji in ima 8 poslancev, jih pa podpira, ne? In jim ne gleda prav pod prste preko nadzornih komisij, ki so jim jih podelili. Potem bi rekel, to je tako udoben položaj za vladanje, da se da v enem letu narediti ogromno. Ampak če pogledamo, kaj je bilo narejeno, potem je to leto izgubljenih priložnosti. Tukaj so se zaleteli v kenslanje oziroma v odpravljanje vsega, kar je bilo narejeno v našem mandatu, pa so lahko z zakonom to ukinili. Vsega na srečo pač niso mogli. Milijard, ki so jih ljudje zaslužili ali pa dobili preko pomoči, covidnih pomoči, naenkrat niso mogli vzeti, ne? Zato napovedujejo večje davke. Tako da to je po moje bistven problem, se pravi leto izgubljenih priložnosti, kjer ne samo, da se ni napredovalo, ampak se je tudi nekaj zelo dobrih rešitev iz našega mandata črtalo in zdaj prihajajo računi, recimo zamaknili so izvajanje zakona o dolgotrajni oskrbi, ne, in zdaj se čudijo, da ni denarja za domove za starejše, ker morajo dvigniti oskrbnine, ne, v tem času draginja. Ja, pač, zakon je rešil te probleme in vi ste ga, ne, zamaknili njegovo uveljavitev v naslednje leto. Pa če je bilo samo to, mogoče še, bi bilo še delno vzdržno, ne, okej, pač se da v drugem letu v neko višjo prestavo, ampak sta še dve drugi stvari. Eno je kurjenje tega ideološkega spopada, ukinjanje urada za demografijo v Mariboru, ukinjanje Muzeja slovenske osamosvojitve, potem dneva spomina na žrtve komunističnega nasilja, vračanje kipov diktatorja v mednarodni kongresni center, kamor prihaja tuje delegacije in se samo čudijo, ne, ko vidijo te zombije tam. Potem uradni obiski Čebin, kjer se proslavlja nastanek totalitarne zločinske stranke. Zdaj to pač na nek način zelo zastruplo ozračje v Sloveniji, tako da tudi marsikaj od ostalih, marsikaj tega, kar bi sicer mogoče zgledalo, bom rekel, manj problematično, ne, se potem gleda skozi ta ideološka očala in so ljudje zelo nastrojeni. No in tretja stvar, ki je pa seveda izziv za vsako vlado, so pa stvari, ki jih pač ne moreš predvideti, pa pridejo, pa moraš reagirati, pa se spopasti s tem, pa moraš spostaviti nek sistem, kjer
najprej problem sploh vidiš, ne, tukaj je pa globa vlada popolnoma svalila, ne, v enem letu. Kot vlada niso obiskali niti ene slovenske regije. Mi smo v zadnjih dveh, oziroma v dveh letih našega mandata, kljub COVID-u, kljub temu, da praktično eno leto ni bilo možno organizirati srečanj, vse slovenske regije obiskali dvakrat. Ne, to terja dodaten napor od vlade, od ministrov, od celotne administracije, ampak že ko napoveš tak obisk v regiji, se čudežno ne vzamejo stvari iz predalov, ki so jih prej uradniki imeli nekje založene ali pa ni bilo še časa in si misli, aha, zdaj bomo šli po Prekmurje in seveda jaz imam tam nekaj, pa čudežno se reši še pred obiskom na desetine stvari, ki so prej stale mesece ali pa leta. Potem priješ tja, obiskuješ podjetja, zavode, se srečuje z ljudmi, vedno naredimo mi potem še plenarno razpravo z nosilci razvoja in tam ti v obraz povejo, kaj je narobe. Vidiš realno sliko, ne samo tisto, kar dobiš iz statističnih podatkov. Vlada se sestane, rešuje tisti dan oziroma tista dva dni samo probleme iz tiste regije in na stotine stvari se na ta način uredi. Ne. Predvsem se pa dobi slika, da veš, kje država je. V enem letu niti enega takšnega obiska in zato ni čudno, da se tava, ni čudno, da se daje obljube, ni čudno, da se postavlja neke časovnice, ki se potem zamikajo ali pa se skuša za nazaj spreminjati besede, skrajšamo čakalne vrste za polovico, potem pa se povečajo pa rečejo, kaj bi šele bilo, ne, če ne bi nič naredili, če ne bi nič naredili, bilo boljše, ne, ker so naredili samo zmedo, za katero so plačali skoraj 200 milijonov evrov in ta denar nekje manjka. In to je pa zdaj glavni izziv prihodnjega leta. Ne. Zdaj, če smo govorili o prejšnjem letu, naslednje leto bo drugačno, ne bodo več medeni tedni. In dejansko te za to koalicijo, pa s tem hkrati žal tudi za celotno državo šele prihaja. Ampak kaj dobrega so pa naredili? Kakšno, imate kaj za pohvaliti ali je vse narobe? No, sej, sami se hvalijo, ko hodijo zdaj posamični ministri. Včasih po terenu pa odprejo kako novo železniško postajo. Mislim, da to ta teden naredili v Grosuplem. Kupijo kake vlake, zdaj, verjetno je postopek tekel že zdavnaj prej, ampak ne, se potem to pokaže. Gospod Mesec z veseljem reže trakove, ne, ko se kako stanovansko naselje zgradi z sredstvi stanovanskega sklada. Sredstva so bilo zagotovljena že zdavnaj prej. Zunanja ministrica skače od veselja v Generalni skupščini Združenih narodov, ko Slovenija dobi podporo za nestalno članico Varnostnega sveta in to razglasijo za največji diplomatski uspeh v zgodovini. Tako kot je nekdo že dejal pred mano, ne, vlado je za pohval, da tukaj ni vrgla puške v koruzo, ne, da nek projekt, ki smo ga začeli mi skupaj z našimi zavezniki, pravzaprav na njihovo prošnjo, v tej specifični mednarodni situaciji, ni zamočilo. Ne. To je absolutno za pohvaliti. A je to največji uspeh slovenske diplomacije? Predsednica države, bom probal zadeti, kar je rekla, Robert Golob je genij, ker ni suspendiral predloga Janeza Janše. Celo predsednica države je to rekla, ja. Pač. Zdaj, če ni drugih uspehov, pa imaš enega, potem je ta največji. Ne? Zdaj, če pa... Nismo prvič predsedovali, ne? Mislim, imeli člani OZN. Slovenija je bila nestalna članica Združenih narodov, mislim, da leta 1997, prvič. Ne? Tam šest let potem, ko smo postali samostojna država. Takrat je bil to velik uspeh. Ne? Nismo bili niti v Evropski uniji, niti v NATO, niti ne v OECD-ju. Niti ne v številnih drugih mednarodnih organizacijah in to je bil takrat uspeh. Ne? Zdaj, da pa leta 2021, potem, ko je Slovenija članica vseh teh mednarodnih asociacij, ko je dvakrat vodila Evropsko unijo, razglasi za proti Belorusiji. Ja, ne. To je malo tako, no, pač je to uspeh, je pa to seveda tudi veliko odgovornost. Ni pa to nekaj, zaradi česar bi bil svet bistveno drugačen, ker specifična teža Slovenije v
razmerah, ko imamo vlado, ki pravzaprav niti ne ve, kaj so strateški interesi države, je pač relativno majhna. Ne? Tako kot je rekel pokojni Boris Pahor, najprej moraš vedeti zase, kdo si, najprej moraš sebe ceniti, potem pa se da lahko sodeluješ z drugimi, ceniš druge, sodeluješ, prispevaš k skupnemu dobremu. Zdaj, če sam zase ne veš, kaj si, pa se celo streljaš v koleno, ko gre za te stvari, potem zelo težko pomagaš drugim in nihče te nima za relevantnega partnerja. Zadnji tak primer strela v koleno, ki bo še odmeval, je to, da se je Slovenija pridružila nekaterim velikim državam v Evropski uniji, ki zahtevajo, da se o znanje političnih vprašanjih po opredelitvah Evropske unije glasuje z večino, ne pa več z soglasjem. Zdaj, Slovenija v Evropski uniji manj kot 0,5% prebivalstva. Zdaj, če se v Evropski uniji o pomembnih stvarih glasuje glede na število prebivalstva, ali pa kvalificirana večina je nekoliko bolj kompliciran sistem, še zmeraj gre za večino. Veliki imajo tukaj absolutno prednost. Potem smo v slabšem položaju, kot smo bili nekoč v Jugoslaviji. Ne? Tam nas je bilo 8%, tukaj nas je 0,5% in če pristanemo na ta kvantitativni dejavnik odločanja, potem res tisti, ki na to pristajanje pri zdravi pameti. Še posebej v časih, ki so precej zahtevni. Ne? In ni čudno, da je tle Slovenija pač velika izjema. Tam so Nemčija. Velike države. Ja, reče se tudi Romunija. Romunija je 10-krat večja od nas. Reče se tudi Luksemburg. Ne? Luksemburg, gledajte, ima v Evropski uniji en tak status, kot ga je imel Sarajevo v Jugoslaviji. Ne? To je neka struktura, ki pač živi od Evropske unije v veliki meri in Slovenija nima tega statusa. Ne. Zato to, da sam prostovoljno, ne, da se sam prostovoljno odrečeš položaju, kjer tvoj glas v več 100-milijonski uniji velja toliko kot glas predsednika vlade Nemčije, ne, ko gre za pomembno vprašanje, je velikanska neumnost. V tem, če smo že na tem mednarodnem področju, še eno za Slovenijo škodljivi pobudi smo se pridružili, to je te protijedrske energije oziroma pridružili smo se skupini držav, ki nekako se ne strinja s tem, da bi se jedrska energija štela kot energija, ki zmanjšuje CO2, kljub temu, da imamo sami nuklearko, smo šli na proti Franciji. Ja, lejte, to je strel v obe koleni. Slovenija je bila ne samo pod našo vlado, tudi že prej, v skupini držav, ki se zaveda, da nekega razogličenja, ne, razumnega ali pa zamenjava fosilnih goril, ker ni problem sem CO2, je problem tudi drugi veri onesnaženja iz tega naslova, pa ne nazadnje tudi geostrateška pomembnost soda smodnika, se pravi bližnjega vzhoda. Zdaj, če nafta ni več eden glavnih energetskih virov, potem bomo bistveno manj slišali o konfliktnem območju, s katerim se zadnja desetletja vsi veliko ukvarjamo. Se je bila v tom svoje prednosti, vendar pa čez noč, mislim, verjeti, da bo recimo v Sloveniji, kjer pač nismo Sahara pa puščava z soncem 365 dni na leto, da bomo sončno energijo, ne, čez noč nadomestili, jedrsko energijo, pa tudi že energijo iz Teša, se pravi iz elektrarne na premog. To je čista iluzija. Ne? Še posebej, če že imaš, ne, jedrsko elektrarno in če imaš dobre možnosti, ne nazadnje tudi naklonjenost lokalnega prebivalstva, kar je običajno problem po Evropi,
za izgradnjo drugega bloka, da to možnost zaustavljaš, pa da postavljaš v spredje nekatere druge interese. Res je, da se to ne dogaja samo v Sloveniji. Ne? Res pa je, da je motiv povsod isti. Ne? V Evropi se je ustvaril zelo močan lobi, ker čim se je začelo govoriti o zelenem prehodu, a ne? Potem pa s tem povezanimi subvencijami, pa prednostmi, možnostjo nepovratnih sredstev in tako naprej, pa ugodnih kreditov iz Evropske razvojne banke in tako dalje, potem se je seveda jasno okrog tega oblikoval interes. Kaj ni nič narobe, problem je, da je ta, lobistična skupina postala v bistvu decision maker v Evropi. Njen glavni protagonist je podpredsednik Evropske komisije Timmermans. Zadaj so podjetja z prihodki preko 10 ali pa 100 milijard na leto. In seveda dela se vse na to, da pač tam, kjer se je ustvarilo neko ugodno okolje za razmah, to okolje ne samo, da se s časom širi, ne, pa postaja še bolj ugodno, ampak da je to enostavno religija. Ne, in se je, ko gre za javno mnenje, z silnimi sredstvi iz tega propagandno naredilo v bistvu religijo. Greta Thunberg je rekel, en tak biološki izdelek, a ne? Tega propagandnega spopada. Osnovni motiv zdaj je pa denar. Tukaj se vrtijo stotine milijard evrov kapitala. Zdaj v Sloveniji ne gre za stotine milijard evrov, gre pa tudi gre pa za stotine milijonov evrov. In aktualni predsednik vlade je seveda pač del tega lobija. On je obogatel elektriko iz jedrskega. Njih v bistvu nič ne zanima, ali bomo res lahko leta 2035, se pravi čez 12 let, vsi vozili električne avtomobile. Ne? Oni vedo, da to ni možno, ker pač niti ni teh resursov. Ampak to jih ne zanima. Oni hočejo v teh letih, ne, dokler ta religija še drži, iz tega naslova potegn čim več milijard oziroma čim več milijonov v Sloveniji. Okrog tega so se oblikovala podjetja in tako naprej. Ko bodo ljudje spoznali, da pač iz tega ne bo nič, ko bo Evropska unija prisiljena, ne, drastično upočasniti ta tako imenovani zeleni prehod, bodo oni na rajskih otokih milijarderji in ne. Bodo rekli, malo smo se zmotili, mogoče je šlo res mal prehitro, ne, ampak ljudstvo je to pozlatilo. No. Kako je z gradnjo drugega bloka oziroma druge nuklearke vaša vlada? Vem, da je premaknila te stvari, ta pa zgleda ustavila. In kakšno je stališče vas oziroma SDS-a do druge nuklearke v Sloveniji? Za Slovenijo je glede na realno razpoložljive vere, ne, pa glede na to, kar vemo, kar lahko znanost ponudi v recimo naslednjem desetletju. Zdaj to edini resen, kredibilen vir, ki bo zagotavljal zadostno energetsko oskrbo Slovenije. Vse ostalo je rekel golob na strehi, ne, zelo daleč, nedosegljivo v nekem realnem času. Ker mi potrebujemo električno energijo tudi jutri, ne, ne samo čez 20, pa čez 30 let, ko bomo mogoče že imeli fuzijske reaktori. K prejšnji temi pa še to, no, jaz sem bil v različnih sestavah Evropskega sveta. Ta zadnja sestava je bila še posebej zanimiva, ko je šlo za razpravo o teh energetskih temah. Tam, ko sediš za mizo, ne, z predsedniki vlad ostalih držav, pa z odgovornimi iz Evropske komisije, kjer ni medijev, pa strokovnih sodelavcev in tako naprej, in ko je jasno, kakšna stališča ima kdo, se je videlo, da ta lobi, ne, zeleno-energetski lobi,
dejansko obvladuje celotne vladne sestave nekaterih držav in velik del Evropske komisije. Zaradi tega smo, mislim, smo trikrat sprejeli isti sklep, da se spremeni formula izračuna cene električne energije, ki je bila večji razlog za drago elektriko, kot pa vojna v Ukrajini in s tem povezani problemi. Pa ni šlo. Ne šlo. Evropski svet je sprejel stališče, Evropska komisija se je zavezala, da bo spremenila formula, pa so minili 3 meseci, prišla je nova seja Evropskega sveta, pa formula še vedno ni bila spremenjena in ustvarjeno drugačno okolje, ker pač uradništvo v komisiji tega ni naredilo. Pa se je spet sprejel sklep, pa čez 3 mesece spet tega ni bilo, ker tega niso naredili. Pa je bil sprejet sklep, da se razišče odgovornost, nihče ni odgovarjal še. Denar sveta vladar, bi rekli. Ampak, če greva na našo domačo notranjo politiko, zdaj vlada, predsednik vlade pravijo, velikrat to slišimo, ne, za vse je kriv Janez Janša, mi bi delali, ampak so nam metali polena pod noge, referendume so sklicovali, v glavnem opozicija nam skos nagaja in če ne bi, mi bi super delali, če ne bilo tega. Tako da, vi ste krivi. Vete, kar se referendumu tiče, smo mi bolj pomagali vladi. Ne? Če bi uspel referendum glede zakona o dolgotrajni oskrbi, ne, in se uveljavljanje zakona ne bi zamaknilo. Danes vlada ne imela teh problemov z draginjo v domovih za starejše in še vrsta drugih problemov, ne, ker je ta zakon od 1. januarja letos te probleme reševal. Ne, zdaj so se oni, mi smo jih hoteli pomagati, oni so streljili v koleno. Ker čez 3 leta ne bi noben več vedel, kdo je predlagal referendum, zakon bi veljal, stvari bi normalno tekle in kapital iz tega bi vlekla, rekel, aktualna vlada. Isto, ko gre za referendum na temo povečanja števila ministrstev. Jaz sem 3-krat predsednik vlade. Ne? Manjša je vlada, bolj je operativna, lažje se da usklejevati. Bolj lahko posežeš in pomagaš ministru, ko se neka stvar zakomplicira. Če 20 ministrstev se to ne da, zračunajte, koliko časa. Če samo 1 uro na teden predsednik vlade posveti enemu resorju, ne, to 20 ur, ki jih nimaš, ne, ker je toliko rutinskega dela, pa mednarodnih obveznosti in ostalih stvari, da to enostavno ne gre. In z razmahom birokracije si je predsednik vlade v bistvu sam pomagal kopati grob. Take vlade se še posebej v slovenskih razmerah, ker je vse zbirokratizirano pa zapleteno, enostavno ne da učinkovito voditi. Idealna vlada ima 12 resorjev, tako kot smo skušali to narediti leta 2012. Tudi 16 mogoče še gre, ampak je na skrajni meji. Ne, če Nemčija s tem skraja, bi tudi lahko. Ne. 20, gledajte, za 2-milijonski narod, ne, to je pa joke. In dejansko je ta pomoč, ne, ki smo jo dali, čeprav se tega oni niso zavedali, po mojem mnenju, ne, zdaj, ko se včas spomnijo, ne, ne, kakve težave izhajajo z teh sprememb, ne rečejo več tako pogosto, da smo jim nagajali. Ne. Poleg tega, za vrsto tekočih problemov, ki bi jih morala vlada sama reševati, smo mi predlagali zakonodajo, pa so jo zavrnili. Če bi jo sprejeli, bi danes stvari tekle. Ljudje bi itak pozabili, da smo to mi predlagali. Kredit bi šel v sedanji vladi, tako da, ne, kar se te pomoči tiče, ne, je ta beseda zelo relativna. Ne. Za ljudi pogosto to na volitvah pozabijo, ampak je na koncu najpomembnejši kriterij uspešnosti neke politike, neke vlade v tem kvaliteta njihovega življenja. Ne? Kakšne so perspektive naprej. Zdaj, zadnji podatki statistični kažejo, da se naše gospodarstvo tako zelo, zelo hitro ohlaja, da pred 1 letom smo bili, mislim, da drugi na svetu v nekem trenutku po gospodarski rasti. Gospodarska rast je padla, inflacija je še zmeraj nad povprečjem,
v Evropi. In zadnji podatek, skoraj 8% padec industrijske proizvodnje. Premijer trdi, da ni razloga za paniko in da ne bo problemov. Kako vi ocenjujete to leto iz tega vidika ekonomskega oziroma perspektive tudi za naprej, glede na to, kakšni so trendi? Mislim, ta zadnji podatek je tudi mene presenetil. Predstavljate si, da bi nemška industrijska proizvodnja na mesečni ravni padla za 8%. Ostala Evropa bi pa v tem času imela pozitivno rast. Nemška vlada pade v dveh dneh. Nemški kancler bi naslednji dan odstopil, če bi se to zgodilo, ker bi nemško gospodarstvo to terjalo in bi stranka takoj reagirala, ker sicer jih ni več. Ne. Zdaj pri nas se je to dalo pač na neko 32. novico, ne, po vrsti, ampak zdaj so problemi, ki se jih ne bo dalo dati na ali pa posledice, ki se jih ne bo dalo dati na 32. mesto v poročilo srednjih medijev. Še vedno je mal ta podatek šokanten ob relativno visoki zaposlenosti, glede na veliko denarja, ne, ki ga je še vedno na razpolago. In jaz mislim, no, da je to dejansko plat zvona. Jaz upam, da se vladamo končno nek strateški ekonomski svet, kjer so pametni ljudje. Jaz upam, da so se sestali na podlagi tega podatka in da bodo vladi predlagali določene ukrepe. Ne. Fiskalni svet je opozoril pravočasno, no to je treba priznati, da rekordno zadolževanje pa primanjkljaj, ki se načrtuje letos, da enostavno nima smisla. Ampak če imate vlado, ki vrže 200 milijonov skrajševanja čakalnih vrst, te se pa podaljšajo za 40% pol, je problem v sami filozofiji. Ne. Tako da jaz se bojim, da ta opozorila ne bodo naletela na ušesa, ki enostavno slišijo in da nas čakata v gospodarskem ali pa socialnem smislu zahtevna kvartala jeseni in pozimi. No, nekako, ko opazujemo te tiskovne konference, deluje, da se finančni minister zaveda tega problema. Sicer je tiho, ampak njegove grimase ob izjavah kolegov ministrov, kam vse bodo namenili denar, veliko povedo. Ne? Ampak je pa tiho, ne ukrepa, ne opozarja, pa je on prvi tisti, ki bi mogel reči, čakajte malo, zadeva je resna. Ne? Če se poveča brezposelnost, vemo, se zmanjša priliv v proračun in te rekordni primanjkljaji bodo samo rasli. Ne? Ne bo. Ko zmanjka denarja, je pa konc heca. Ne? Jaz mislim, da je situacija s finančnim ministrom podobna, kot je bila v Šarčevi vladi. Ne? Ko smo imeli tudi ministra, ki je sicer vedel, kam vladja pluje, ampak je bil bolj tiho, pol pa je hotel odstopiti, no, ampak ki je predsednik vlade, Marjo Šarec, prehitel po vrgu puško v koruzo. Jaz se bojim, da gremo zelo hitro proti temu času. Zdaj, če greva na ko sva že gremo proti tam, kakšni so vaš pogled oziroma kakšni so ključni izzivi te vlade, pa tudi ali je realno, da se jih bo lotila, glede na to, da smo v zadnjem letu videli veliko obljub, pa zelo malo realizacije. Ne? Zdaj, časovnice, ki so jih sami postavili, so vse skozi spreminjali, tako da zelo težko pač karkoli govorimo, ne, ali pa sodmo. Mislim, da je nazadnje ali pa ne tako dolgo nazaj predsednik vlade celo dejal, da edino obljuba, ki je bodo držali, je osvoboditev nacionalne televizije. No, zdaj, to so uspeli, ne? To so uspeli. Pa še eno obljuba, ki so jo držali, na žalost. Mogoče se spomnite, ko jih je gospod Jenull zbral predsednike strank, ne, ki zdaj se stavljajo vlado, pa še nekatere druge, ki so tudi zraven zdaj v Svobodi, na Trgu republike in jih je spraševal, ne, kakšen je njihov odnos do loparčke. Ja, so dvigali loparčke, no, in tam je bilo tudi vprašanje, ali boste uvedli moratorij na investicije v infrastrukturo,
s katerimi se pač rešujejo prometni zamaški in zagate in kolone na cestah. Kajti to samo dolgoročno poslabšuje stanje. Ne? Ker pač je nul, je verjetno mislil, zdaj moramo se vsi s kolesi voziti in tako naprej. Po Ljubljani se že lahko vozi s kolesi. Ne? Prijeti iz Celja, zjutraj v Ljubljano s kolesom. Ne? Ampak pa, pazi, Robert Golob, predsednik Svobode, je dvignil loparček, da. Luka Mesec, koordinator, karkoli že je, zdaj po nesklepšnem kongresu Levice, je dvignil loparček, da. Oni so obljubili pred volitvami slovenske javnosti, da bodo zaustavili investicije v cestno infrastrukturo tam, kjer se odpravljajo prometni zamaški. Tako da te kolone, ki so zdaj na vpadnicah v Ljubljano ali pa proti Primorski in tako naprej, pač niso slučajne in bo še slabše. Ne, ker to je pa obljuba, ki jo izpolnjujejo. Sej veliko sredstev, ki bi morala iti za odpravo teh zamaškov iz infrastrukturnih projektov, so dali komu? Ja, je nulo, ne? Pač kolesarjem, nevladnim organizacijam, mislim, da so preko 50 milijonov leto že razdelili. Veste, s tem se naredi nekaj obvoznic. Govoril ste o tem, da ta vlada ni bila niti enkrat na terenu med ljudmi in tudi obnaša se tako, kot da dejansko ne ve, kaj se v resnici dogaja. Od prometnih zamaškov pa konec koncev do zelo težkega položaja veliko upokojencev. Pravijo, civilna družba, jo je treba upoštevati in tako naprej, ampak oni se pogovarjajo samo z eno civilno družbo. Pavle Rupar organizira proteste upokojencev, ki so vsak bistveno večji, kot so bili razen dveh kolesarskih, ne? Pa ga od predsednice republike, predsednika vlade, nihče ga ne želi sprejeti, kot da ne obstaja. Ne? To je tudi civilna družba, ki ima kaj zapovedati in ima tudi razloge, da pride na cesto. Ne? Mislim, civilna družba je lahko marsikaj. Tudi pojem nevladne organizacije, ne, se pri nas napačno razume. Ne? To, kar oni predstavljajo za nevladne organizacije, so provladne organizacije. Ne? Ker so tudi financirane se strani vlade. To so vladne organizacije. Čim Pavle Rupar pa ni financiran od njih. On je nevladna organizacija. Jaša Jenull ni nevladna organizacija. Pa Goran Forbiči ali karkoli že je zdaj, ne, ko osvobaja nacionalno televizijo, pa hkrati vodi center nevladnih organizacij, on vodi center provladnih organizacij. Ker jih plačuje vlada. Veliko milijonov je šlo v njihove žepe. Tako da, tukaj se da, seveda, zganja demagogija, no? Ampak prava civilna družba so pač tradicionalne nevladne organizacije, tudi kakav, bom rekel, moderna, nova in tako naprej, ki pa niso odvisne od vlade. Če si odvisno od vlade, ali pa če vodiš isto politiko, ali pa vodiš kampanjo kot 8. marec za Levico ali pa za Svobodo, potem to ni nevladna organizacija, to je provladna organizacija, to je paravojska Levice. In oni imajo v teh svojih priročnikih za obvladovanje družbe, to tudi zelo jasno napisano. Ne? Samo slovensko javnost farbajo s tem. No, ko se že pri tej temi, kako gledate na Pavla Ruparja oziroma na to gibanje 1. oktober, gibanje Glas upokojencev? Je to neka dobrodošla zadeva? Je to izpostava Slovenske demokratske stranke, kot se poskuša prikazati? Ja, zdaj, če bi sodil po zaslugah, ne, zakaj je nekaj 10 000 upokojencev vsak mesec na Trgu republike, potem bi prej rekli, to je izpostava Roberta Goloba, ker jih je on tja pripeljal. Ne Janez Janša ali pa Slovenska demokratska stranka, niti ne Pavle Rupar. Pavle Rupar je dal temu upokojenskemu uporu glas, ne, ali pa obraz. Drugače pa v državi, kjer je inflacija blizu 10-odstotna, pokojnine pa se uskladijo za 5%, ne, približno. Glejte,
bo tisti, ki je povzročil takšno stanje, ne, hkrati pa desetine milijonov usmerja tako imenovanim nevladnikom na Metelkovo, ne, ali pa skrajšuje čakalne vrste, ki se pol podaljšajo, ne, ta bo vedno osnovni motiv ali pa najbolj zaslužen za to, da do reakcije pride. Ne, tisti trenutek, ko se bodo, ko do pokojnine rastle v skladu z življenjskimi stroški in ko se bodo te anomalije, ki so še vedno v pokojninskem sistemu, če že ne odpravljale, ker se čez noč ne dajo, ne, ampak vsaj blažile, tako kot smo jih mi blažili z temi dodatki najnižjim kategorijam, z najnižjimi pokojninami v času COVID-a, tisti, ki bo to naredil, bo trg sprazno. Pavle Rupar lahko naredi karkoli, pa tam ne bo več kot peščice ljudi, če bo vlada do upokojencev vodila normalno, spoštljivo politiko in ne bo tega dela prebivalstva, še posebej nekaj 100 tisočev z nizkimi pokojninami, pri katerih se draginja najbolj pozna, potiskala proti robu, ker jaz mislim, da ni slovenskega upokojenca, razen tistih najbolj pokritih z ideološkimi očali, ki bi razumel, kako je možno, da gre predsednik vlade na zborovanje sodnikom, pa pravi, sodnikov pa pravi, vam bomo problem rešili, dokler ga pa ne bomo, boste pa vsi dobili še 600 evrov vsak mesec, ne, pri upokojencih, ne, ki pa so verjetno v težjem položaju, ne, tudi sodniške plače treba urediti, mimo grede, ampak upokojenci so pa v težjem položaju, ne, in to, kar je še posebej pri nekaterih kategorijah, je velika kolektivna krivica tranzicijske Slovenije, njim se pa da 12 evrov, ne, to je pa pač nekaj, kar se ne da niti z močnimi zvočniki propagande prekrit, in dokler se bo ustrajalo na tej poziciji, zavračalo dialog, se je iskalo izgovore, ta je pa kar dogovoril o meni, pa se z vami ne bom pogovarjal, rekel sem jaz predsednik vlade, mislim, da so grdo govorili o meni, grozili so mi smrtjo nekateri sindikalni funkcionarji, ne, so me pošiljali na vem kam, pa smo vseeno sedeli z njimi pa iskali rešitve. Ne. Kaj se dogaja, rečemo temu, slovenski mediji itak so že problematični dolgo, ampak moja ocena je, da tako servilni oblasti niso nikoli bili. Niti v času najmočnejše LDS, niti v času Mira Cerarja, ki je imel tudi zelo močno vlado, pa niti tako neučinkovite, lažnive, lahko rečemo, zavajajoče vlade, škodljive, nismo imeli praktično z redkimi izjemami, ne zasledimo odziva. Govorila sva o padcu industrijske proizvodnje, to so konkretni podatki, konkretne posledice, se ne zgodi nič. Nekako se razume, da predsednik vlade napoveduje vse, pa pol nič naredi, pa obljubi, da ne bo nič obljubil in tako naprej. Niti kančka tiste zdravega novinarstva, rekel, halo, to ne gre, ne, na novinarskih konferencah se oglasi, ne vem, novinar demokracije Gašper Blažič, ne, in se malo posmehuje, predsednik vlade, drugi nimajo kaj vprašati. Tiskovne konference ne bi rabile bi lahko bile samo predavanja premijeja. Zakaj se je išlo na slabše, nekako po 30 letih, 31 držav bi rekli, bi morali iti na bolje medijska scena, pa ne gre, ne? Pač po 30 letih se je na nek način večina, ne, slovenske medijske ali pa novinarske scene, če sem še bolj konkreten, vrnila v stanje pred, ne, pač nazaj Jugoslavije, kjer je bil novinar družbeno-politični delavec, je bil del režima. In s tem, ko se nazaj spostavlja neko obliko vladavine, ki ima sicer druga imena, pa znane obraze in tako naprej, način delovanja je pa zelo podoben, ne, potem novinar spet postaja, ne, družbeno-politični delavec in zaradi tega te besede osvoboditev RTV-a, mislim, to je to. Je pa res, da, kot ste sami rekli, nekaterih škodljivih potez ta vlada ne mogla narediti, ne bi bilo pač široke podpore teh osrednjih medijev, še posebej govorimo o referendumih, ne, kjer so vladi pomagali zelo močno,
da je streljala v koleno vse nas, pa še sebe. Ko Janez Janša napiše odslužene Milanove prostitutke, dobi pogojno zaporno kazen, ko Luka Mesec Bernardu Brščiču reče izgovornice v parlamentu, da je fašist, je to treba razumeti zelo široko. Naše sodstvo ima resen problem. Ne, mi imamo problem. Ja, ne, Slovenija ima velik problem, ker imamo itak situacijo, ker je oblast uporablja dvojne vatle. A če dvojne vatle, dvojno merilo uporablja tisti, ki je na koncu pač veriga razsojenja, če prije do spora, to je sodstvo, ne, od najnižjega sodišča do ustavnega sodišča, potem je to začetek konca demokratičnega sistema. Ne. Pač in to je samo en od primerov, ki ste jih navedli. Tega je polno. Ja. Tega je polno in zaradi tega je zaupanja Slovencev v sodstvo, zaupanje najnižje, praktično najnižje v Evropski uniji. To se prikriva na vse možne načine, ampak dejstvo je, da Slovenija nima pravosodja, ki bi bilo neodvisno in ki bi sodilo v enakih primerih enako, ne glede na to, kdo se pojavi pred sodiščem. Ne. In imamo ljubljanskega župana, gospoda Jankovića, ki gre na televizijo in pravi, jaz nikoli ne bom obsojen, ker sem bil vedno proti Janezu Janši. Se pravi, to je kriterij. Se pravi, če si na pravi politični strani, ne, se pravi na strani pač vračanja Jugoslavije, potem ne boš nikoli obsojen. In človek to pove in ni obsojen, mine od takrat, koliko 7 let od te izjave, ne, ali celo več, čas se sicer pojavi na sodišču, prav zaupan temu sodišču, seveda mu zaupaš, absolutno. Kdo bo zaupal takemu sodišču drug kot Zoran Janković, ker je to pač sistem, kjer sodnica pravi, na ZOK ima nekaj več in on ne bo obsojen. Pravosodna ministrica mu pade v objem. Ja. In tako da se ne more zadržati, ne. Glede, če bi se nekaj takega zgodilo v kakaj bolj demokratično razviti državi, kot je Slovenija, zdaj taka ministrica verjetno, ne bi dočakala naslednjega dne na svojem položaju. Zdaj, če se pred 24. aprila, ne, je bil rezultat presenečenje, ta izjemen uspeh Svobode, bilo je, kazale so ankete, da lahko zmagajo, da bodo tako zmagali, ne, in to je bil po moje, ali pa bote vi povedal, kar šok tudi za Slovensko demokratsko stranko. Kje je zdaj Slovenska demokratska stranka po enem letu oziroma po eno leto v opoziciji? Veliko se govori predvsem drugi, ne, o Slovenski demokratski, o težavah znotraj stranke, razkolu, kreganju in tako naprej, o tem, da je treba vas zamenjati in tako naprej. Kakšno je stanje v Slovenski demokratski stranki in kako funkcionirate zdaj kot opozicija, sicer ste navajeni, ne? Mislim, stranka je dejansko, pač volitve 24. aprila lani so bile šok, mogoče večji šok nasploh za javnost, kot pa za tiste, ki so neposredni akteri. Pač ta veliko število poslancev Svobode v državnem zboru je posledica dveh faktorjev, to je prvič to, da so pojedli večino ostalih levih strank in da je v parlament prišlo samo 5 strank, tako da se je po Dontu razdelilo pač večji del ostankov in največja stranka dobila več in ima dejansko 41 glasov v državnem zboru. To je velikanska moč, ne, mislim, s tem se da narediti zelo veliko dobrih stvari, ne. Če beseda reforma blagdaj ustrezno je zdaj, ne, ko imaš enostavno tako večino. Zdaj naš položaj kot stranke se ni poslabšal, ker imamo več poslancev, dobili smo več glasov in tako naprej. Nismo vladna stranka, ampak tudi na začetku prejšnjega mandata, ne, nismo bili vladna stranka, pa smo potem vlado sestavljali tudi z drugače mislečimi. Bilo je jasno že po pol leta našega mandata, da bodo vsi topovi usmerjeni v šibke dele koalicije, to sta bila Desus in SMC.
in so jih dejansko razbil, ne, zato pač za nadaljevanje mandata ni bilo partnerjev. Zdaj partnerjem več kot smo skušali, pa se trudili, nismo mogli pomagati, ker ne, če sem kdo sam streljil koleno, težko pomagaš, poleg tega pa še posebej, ko gre za SMC, je bila stranka v težkem položaju, ker je bila struktura te stranke, Lista Mira Cerarja, se pravi, delno podobna struktura pač po omrežju, kot je zdaj struktura Svobode. In gospod Počivavšek, karkoli bi naredil, ne, z tisto strukturo, ne, s tistim, v tistem miljeju, bi zelo težko kaj več naredil. Razočarali je tukaj v finalu Ljudska stranka, ne, potem, ko so se združili. Mi smo vseeno računali, da bo pač Povežimo Slovenijo kot samostojen subjekt prišel v državni zbor. Ni manjkalo prav veliko, no, če bi oni prišli v parlament, pa bi Levica izpadla, bi bila slika precej drugačna, se pravi, na koncu razlika ni bila 100 tisoč glasov, ne, nekaj 10 tisoč glasov, ne, relativno malo, ampak razmere v državnem zboru so pač takšna, da smo mi sicer močna stranka, ampak praktično edina opozicija, in da se v skladu s tem obnašamo, imamo pa seveda ne samo zaradi te izkušnje vladi, ampak zaradi tega, ker smo praktično edina stranka v Sloveniji, ki že nekaj časa obstaja, pa ima več kot 10%. Izkušnje in kadrovski potencial, ki nam je omogočil, da smo predlagali tudi v zadnjem letu veliko stvari, pa jih pač vlada ni poslušala. Je pa res, da ko je stranka vladi, trpi, nimaš časa se ukvarjati sam sabo. Zdaj, v zadnjem letu smo tudi za to poskrbeli, tako da stranka raste tako po številu članstva, kot tudi po kvalitativni krepitvi. In zaradi nas so lahko volitve drugo leto ali pa drug mesec. Skratka, mi smo pripravljeni. Mislim pa, da slovenska javnost še ni pripravljena na to, ker pač zaradi različnih razlogov, nekatero so prej omenila, zdaj ta razlika še ni tako očitna. Ne. Tle so še vedno neke iluzije, sej se bodo zbudili, sej nekaj bodo naredili, pa sej tako slabo, pa vendarle ne more iti, pa itak je Janša kriv, pa vse. Ampak vsak mesec, ki mine, omogoča boljšo primerjavo, večjo razsodnost, večjo treznost in jaz upam, da bo ta koalicija trajala toliko časa, ne, dokler zmožnost te primerjave ne bo očitna in na vidiku rezultat, ki bo omogočil, da gre Slovenija naprej, pa da se popravi tudi marsikaj od tega, kar je bilo zdaj zamujeno. Letos bote dopolnili 65 let, ne? To je meja za iti v penzijo. Ne? Kakšni so vaši načrti? Bote ustrajali? Dokdaj bote ustrajali? Grete v zasluženo penzijo? Zdaj, teh je veliko, ne, ki mi je pošile v penzijo. No, zdaj jaz na ta vprašanje odgovarjam, pač trajal bom, dokler bo treba, dokler bo podpora v stranki. Zdaj, kar se penzije tiče, mislim, da je še nobenega obvestila, ker pač nekaj let so mi vzeli zapori pa z raznimi drugimi postopki. Tako da verjetno imam še nekaj let za oddelati. Upam, da se v tem času ne bo delovno dobo preč podaljšala, ne? Ker tega si, mislim, nihče, ki je v mojih letih, pač ne želi. Smo v tem času uspeli v Slovenski demokratski stranki v bistvu izšolati vrsto generacij, ki zdaj opravljajo funkcije po slovenskih občinah, v Evropskem parlamentu, posod, tako da za Slovensko demokratsko stranko se ni zabati. Ne. Rabimo pa še kakšne kredibilne partnerje, ki bodo sposobni sodelovati, ne glede na politično barvo. Načrtujete zmago na naslednjih volitvah? No, mi seveda kot stranka, ki je praktično edina naslednica nekdanjega Demosa, ne, vse, kar je
ustvarilo Slovenijo v političnem smislu, takrat ima nasledstvo v Slovenski demokratski stranki. Nobene druge stranke ni, ki bi bilo v slovenskem parlamentu, pa bi pač imela te neposredne korenine. In seveda gremo vedno na zmago. Ne? Ampak trenutno moram reči, da kakorkoli se mi trudimo tega prispevka vladne koalicije k naši zmagi, ne moramo preseči. Ne moramo mi tako dobro delati, kot oni delajo slabo za to, da bi se stvari spremenile. In to ni vedno nekaj, na česar bi se človek veselil, ne? Ker volitve vseeno niso vsako leto. Neka stabilnost vseeno mora biti in si želim tudi te vladi, no, da bi skoristila neke priložnosti, ki so, da Slovenijo ne bi zapeljala pregloboko, da se jo potem večina naslednjega mandata rabila za to, da se stvari spravijo v normalne okvire in da se predvsem ne bi strateško s takšnimi predlogi, kot je večinsko glasovanje v Evropski uniji, dolgoročno streljalo v koleno. Zdaj, zmaga na volitvah ni dovolj, ne? To smo videli pretekle volitve. Treba se staviti vlado, stabilno vlado, z podobnim vrednostnim sistemom. Ne? Ta vlada ima to prednost, da je v bistvu monolitna, ne? Ni problemov in zato potrebuje največja stranka, ki zmaga na volitvah, kvalitetne partnerje. Zdaj, vsaj navzven odnosi z Novo Slovenijo niso prav dobri. Kakšni so dejanski odnosi? Ravno Nova Slovenija je tista, ki vas pošilja v pokoj. Matej Tonin je bil tukaj v studiji, je rekel, da vi ne želite sodelovati v nadzornih komisijah, vglavno teh tren in s tem, da seveda Nova Slovenija sodeluje, to pa vidimo zdaj v ustavnih spremembah, mislim, da kar neki predlogov so zraven, čeprav so formalno opozicije. Ne? No, Slovenija je nekje vmes. Ne? Pri ustavnih spremembah so dali podpise za stvari, ki so ne samo dolgoročno, ampak že kratkoročno škodljive tudi za Novo Slovenijo, ko gre za ustavne spremembe. Prisvojili so si vodenje obeh nadzornih komisij, ki pač pripada to opoziciji. Zdaj opozicija seveda je lahko širok pojem, odvisno kako ga tolmačiš, ampak v opoziciji je Slovenska demokratska stranka, ki ima 27 glasov in Novo Slovenija, ki ima 8 glasov. Jaz mislim, da ima stranka, ki ima 27 glasov, tudi močnejše resurse, kar se tiče strokovnega zaledja za resno opravljanje nadzornih funkcij. Ampak gospod Tonin je še preden so se pač poročila z volišča ohladila, prišel do mene in je rekel, naslednjem mandatu bo pa Nova Slovenija vodila Komisija za nadzor javnih financ. Jaz sem dejal, pač to je najpomembnejši nadzorni organ in se treba dogovoriti, ne, običajno gre to po nekem Dontovem sistemu, tako kot se v državnem zboru. Po številu itak pripada vodenje obeh komisij Slovenske demokratske stranke, ampak že v prejšnjem mandatu smo mi Novi Sloveniji odstopili vodenje Komisije za nadzor tajnih služb in gospod Tonin je tisto funkcijo dobro opravljal. Pripravljeni smo se pogovarjati v isti smeri, ne morate pa vi voditi najpomembnejše ali pa obeh komisij, kjer v naši poslanski skupini to itak nikoli ne bo sprejeto, ker je to tudi nelogično. No, pa je bilo potem rečeno, pač, če ne bo šlo z vašimi glasovi, bo šlo pa z drugimi. In tako je šlo. Nova Slovenija je bila postavljena za vodenje obeh nadzornih komisij z glasovi Svobode in ostalih poslancev koalicije. Ne? In če danes pogledate, no hkrati smo se dogovorili, tukaj pa je bila dana beseda, da bomo skupaj ustanovili preiskovalno komisijo za preiskavo sumov pač kaznivih dejanj in zlorabe položaja pri kšeftu v državnem podjetju GEN-I, ker je ogromno indicev in dokazov, ne, kaj se je tam počelo. Jutri bodo podpisi, zdaj ta jutri še vedno ni prišel. Ne. Skratka, zada je bil nek deal z največjo vladno stranko, ne bomo ustanavljali preiskovalne komisije, ki bi zelo verjetno, no, zdaj, če bi tista komisija začela delovati
pred slabim letom. Robert Golob ne je več predsednik vlade. Verjetno bi še ista koalicija imela vlado, ampak bi bil tam nekdo drug, jaz verjamem, da boljši. No? In bi bilo manj zapravljenih priložnosti. Tako da Nova Slovenija se je pač prodala za neki funkciji, ne? Nobenega njihoga v SDH-ju ali v teh javnih podjetij niso zamenjali. Pravijo, to zato, ker so dobri, lahko so dobri, ampak dobri so bili tudi drugi, pa so jih zamenjali. Menjuje ljudi, ne vem, celo v podjetjih, ki so imela vrhunske rezultate. Ne? Tako da tega izgovora seveda nihče ne kupi in jaz mislim, da je to problem za vse. Pa tudi za Novo Slovenijo, sej končno njihovi volivci to vidijo. In je zadnje leto, po moje, bilo narejeno veliko škode, ne, kar se tiče nekega dobrega rezultata. In problem je tudi, delno sem to že omenil, Slovenska ljudska stranka. Hodim po terenu, se pogovarjam z njihovimi funkcionarji, župani, ki so bili izvoljeni na lokalnih volitvah. Praktično nihče od njih ne verjame, da lahko ta stranka še kdaj pride v državni zbor. Ne. Ima pa neko mrežo, neko zaledje, sijajno tradicijo. In tukaj bi morali resno razmisliti, kako nastopiti, da se ti glasovi pač ne zgubijo. Ne. Se povezujete, sodelujete? Bili so neki pogovori, tudi zdaj končno so zelo verjetno prve naslednje volitve v Evropski parlament. Prejšnjič smo jim odstopili praktično eno mesto. Zdaj podobne rešitve zagotovo z naše strani ne bo ponujene, če ne bo tudi nekega splošnega dogovora o sodelovanju v tej smeri, da se ti glasovi potem ne zgubijo, ko gre za državnozborske volitve, ne, ker sicer si delamo medvedjo uslugo. Ne. Tako, tukaj nekaj resnega razmisleka je potrebno. Ne nazadnje v levem delu ali pa v prostoru tranzicijske levice so ga zmogli. Ne. Zelo hitro so pač te stranke, ki niso prišle v parlament, vključili v Svobodo, tako SAP kot listo Marjana Šarca. In tudi zaradi tega se je pač največja vladna stranka skozi prvo leto mandata, kljub vsem tem številnim problemom, ki so jih sami seb naredili, nekako prebila tudi številčno neokrnjena v parlamentu, se pravi, matematično ima še vedno isto moč, deloma tudi zaradi pač teh potez. Jaz dvomim, da so zrasle na intelektualnem zelniku Svobode, ne, ampak je ozadje poskrbelo, da je šlo to skupaj. Kar je bilo pač z njihovega vidika ocene pametno. In nekaj podobnega je bilo potrebno narediti tudi v prostoru, političnem prostoru slovenske pomladi. Kaj pa Anže Logar oziroma platforma sodelovanja, kako gledate na to platformo? Anže Logar se je opazno nekako distanciral od stranke, je še zmeri predsednik sveta stranke, vendar dela neko platformo sodelovanja, ki ima ambicijo biti politična stranka, ampak še ni. Kako gledate na to? In pa seveda klasičen očitek, če bo naredil stranko, ste jo itak vi naredili, pa ste sam njega tja poslali. Ja, zdaj tukaj je možno o tem govoriti na dolgo in na široko. Zdaj, prvič, predsedniške volitve so tekma za položaj, na katerem je nekdo predsednik ali pa predsednica vseh Slovencev. In potem, ko je nekdo izvoljen, mora zastopati vse, ker je samo ena funkcija. Zdaj, parlamentarne volitve so nekaj drugega. Ne? Parlamentarne volitve, tam tekmuješ za glasove tistih, ki se prepoznajo v tvojem programu. In v parlamentu je več strank, ne? Ker smo se ljudje pač različni. In tudi kampanja je drugačna. Ne? Kot tisti, ki pač v stališčih nekoga, ki se poteguje za položaj, kjer bo zastopnik vseh, vidijo neko veliko konfrontacijo z stranko, ki pripada, pač ne razumejo te osnovne razlike. Zdaj, kar se tiče platforme sodelovanja, prvič vsak poskus v smeri, da se obudi neko sodelovanje različno mislečih v Sloveniji,
je nekaj zelo potrebnega. Slovenija to potrebuje kot Sahara vode, kajti veliko problemov, ki jih imamo, je nastalo ravno zato, ker politični pol tranzicijske levice ni sposoben sodelovanja oziroma če je kdo med njimi sposoben, tako kot sta bila Desus pa SMC, ga neusmiljeno uničijo. Oni vladajo na paradigmi izključevanja, na paradigmi delanja sovražnika, hkrati pa pač to politiko poimenujejo z najbolj zvenečimi in mehkimi in prijaznimi pojmi. Gre pa dejansko za ekskluzivistično, izključevalno politiko in vsak prostor, ki nastaja in ki kontrira temu nenaravnemu početju, je koristen. Z tega vidika je društvo, platforma sodelovanja super stvar. Ali lahko iz teh ljudi, ki smo jih videli na ustanovitvi društva, nastane stranka? Jaz mislim, da ne. Lahko nastane lista, ki gre na volitve, pa tudi doseže določen rezultat, ampak ne predstavljam si pa stranke, v kateri so ljudje, ki so bili tam na ustanovitvi, od Janeza Pogorevca do Jerneja Pikala in tako naprej. Kaj ti stranka, ki hoče preživeti v političnem prostoru in imeti za sabo neko volilno telo, združuje ljudi, ki mislijo podobno. Če nekdo misli različno, gre v neko drugo stranko. Razumete? Ne morate narediti stranko vseh polov, ki bo obstala. Lahko se gre na ene volitve, narediš listo, narediš gibanje, karkoli, pa si en mandat, potem pa te ni več. Vse so bili poskusi in so se vsi tako končali. Torej, prostor za razpravo absolutno, besedo sodelovanja v spredje absolutno. Če bo pa iz te platforme, lahko nastane lista, lahko gre na volitve, ampak za to ponudbo, ki se je tam zbrali, to nikoli ne bo stranka, ki bi praznovala 10. obletnico obstoja. Lahko je nekaj, kot je bila Virantova lista in tako naprej, politični prostor je. Jaz mislim, da se... Ta prostor na sredini je zdaj odprt, da se ponuja. Da se predsednik društva Anže Logar tega zaveda. Dajal je izjave v tej smeri. To društvo ni na satelit. Slovenska demokratska stranka ne potrebuje satelitov, potrebuje pa kredibilne, suverene partnerje, ki se bodo odločali na podlagi lastnih interesov, ne pa na podlagi interesov, ki jih nekdo od zadaj pripelja in jim pove, kako naj delajo. Ne na zadnje se je to drastično, nazorno pokazalo, kako to funkcionira tam na Trgu Republike, kjer so morali gospodje in gospe in gospodične po ukazu ali pa na vabilo tega ozadja dvigati loparčke. Ali ste za to, ali ste za ono, ali ste za to, ali ste za ono. In na tej podlagi so jih potem tudi podprli. Ja, evo, proti koncu, zdaj, to stanje v Sloveniji smo lahko prepoznali v knjigi Alejandra Penja iz Kluze Kulturna vojna foruma Sao Paulo. Vi ste predgovor za to knjigo napisal, gre za prodajno uspešnico. Mislim, da v letošnjem letu sem skoraj prepričan najbolj prodajena knjiga v Sloveniji. Ta knjiga dobiva nadaljevanje. V mojo dajo kličejo ljudje, pravijo, golfali so na volitvah, ukradli so nas, kaj narediti. Prihaja knjiga, ki bo šla v založbi Nova obzorja prihodnji teden z naslovom Volilne prevare foruma Sao Paulo. Vi ste to knjigo prebrali, kaj prinaša ta knjiga in oziroma, ali gre spet za eno veliko usporednico. Sao Paulo je daleč, za njega nismo vedeli pred to knjigo, pa smo videli veliko usporednic. Kulturni marksizem je globalni pojav, tudi taktični prijemi, pač te ideološke paradigme so pravzaprav povsod po svetu podobni. In tej knjigi je marsikaj, kar bo tudi slovenskega bralca vzbudilo k primerjavam. In bo opazil stvari, ki so bile dolgo časa skrite, na katere
tisti, ki smo bolj zraven, že nekaj časa opozarjamo, pa se ne da doseči kakih premikov, ker bo zavesti ljudi tega ni. Ne? Gledajo pol volilne rezultate, vidijo tam stolpce, ne? Pogledajo spletno stran, procenti, vse to štima in tako naprej. Nihče pa ne vidi tistega, kar se je dogajalo prej. Ne? Zdaj dve slovenske volitve, še parlamentarne, imajo dva velika vprašanja, ne? Dva velika problema, če zanemarimo pač 20% medijski monopol tranzicijske levice in tako naprej. Eno so predčasne volitve, ki takrat, ko je volilni sistem nastajal, niso bile toliko pomembne, ker je par ljudi volilo predčasno. Ne? Zdaj pa mislim, da je preko 100.000 ljudi glasuje predčasno. Preko 10% v Ljubljani sploh. Vsa predčasna volišča na gospodarskem razstavišču, 11 volilnih okrajev, 100.000 glasov, 3 dni se glasuje, potem še 3 dni skrinice nekje v očuvanju, ne vem, Zorana Jankovića, kogarkoli. Nihče mest ne prešteje, nihče ne preverja, preštejejo potem v nedeljo. Mi smo veliko krat predlagali, da se sproti prešteje, se ne objavi, se pa prešteje, zabeleži, podpiše zapisnik. Nemogoče, ne. To se brani, kot da je to, kot da smo predlagali diktaturo, ne. Pa smo predlagali nekaj najbolj običajnega. Jaz sem bil med drugim tudi opazovalec na volitvah v velikih državah, celo v Afriki, v Nigeriji recimo, ne. Tam se sproti javno šteje. Zapiše vse, slika, vsak lahko slika zapisnik, na ulicah šteje, ne, da je kontrola popolna. Ne, pri nas pa predčasne volitve, skrinice, zapečatene, spravljene, čuva jih Vučko, ne, pa Zoran Janković v Ljubljani, ne, na gospodarskem razstavišču. Ne vemo, kaj se s tem dogaja. Težko rečem, da se ne golfa, oziroma težko rečem, da se ne golfa, težko rečem, da se golfa, ampak tukaj nadzora ni in so stvari čudne. Drugi, še večji problem, kjer pa lahko rečemo, ne, da zelo vpliva na volilni rezultat, je sistematično ukinjanje volišč na podeželju. V okrajih, kjer ima Slovensko demokratska stranka tradicionalno zelo dobre rezultate, ne, procentualno, pada volilna udeležba, tudi zaradi tega, ker so okrajne volilne komisije, ki jih po slovenski zakonodaji vodijo sodniki, ali? In mi tam nikoli nismo imeli večine, vedno se kako imenuje, ko je levica tam. Okrajne volilne komisije v teh okrajih, ne, pa ne slučajno, ker se je to dogajalo istočasno v velikem številu okrajev, so ukinjale volišča. Največ volišč so ukinili v zadnjih 10 letih v volilnem okraju Šmarje pri Jelšah. To je volilni okraj, kjer mislim, da je Slovenska demokratska stranka dobila poslanca tudi takrat, ko smo imeli samo 4. Tam so v 10 letih, mislim, da so ukinili 22 volišč. Zdaj si pa predstavljate reakcijo volivca, ki je prej 15 let volil v gasilnem domu v svojem kraju, potem pa na naslednjih volitvah tam ni več volišča. Se mora pelati 15 km nekam drugam. V Ljubljani je pa volišče za vsakem vogalu. On je prvič užaljen, ker so mu vzeli volišče, drugič mogoče, ne, pač, ne, starejši, pa to se težko. Ne. In to so stvari, ki, za katere težko rečemo, da je to golfanje, da se kradejo glasovnice, plivajo pa neposredno, ne, neposredno na volilni rezultat. Se pravi, to je sistemska manipulacija v korist ene strani. Ja, to knjigo boste lahko pili prihodnji teden, to bo, mislim, da spet hit, ampak evo, takole za konec, pogled v prihodnost, vaša napoved, koliko časa bo zdržala ta vlada, bomo imeli predčasne volitve? Jaz mislim, da bomo imeli predčasne volitve, da vlada takšna, kot je, s tem predsednikom ne bo zdržala niti do konca mandata, zelo verjetno pa tudi ne do predčasnih volitev. Bomo prišli v neko situacijo,
ko bodo iskali neko nadomestilo za eno leto, kot je bila Alenka Bratušek takrat leta 2013 in bodo potem predčasne volitve. Ker tako hitro kopnenje prižnega kapitala, kot smo mu priča zdaj, strani vladne koalicije, ali pa v škodo vladne koalicije, jaz tega ne pomnim. Ko je Marjan Šarec vrgel puško v koruzo, pa je imel samo 13 poslancev v parlamentu, je bila javna podpora LMŠ-ja večja, ne, po dveh letih, kot je zdaj javna podpora Gibanja Svobode. Kljub temu, da imajo zelo udobno, bistveno bolj udoben položaj za vladanje, kot pa ga je imel takrat Marjan Šarec. Tako da gremo v to smer. Jaz osebno upam, da bo, kot sem dejal že prej, da bo ta koalicija in ta vlada zdržala toliko časa, da bo ljudem jasno, da bodo sposobni primerjati, kaj je bilo prej, kaj je zdaj, kaj bi bilo možno, ne, kaj ni možno, kljub medijskim monopolom in se tej propagandi, in da v tem času ne bodo naredili preveč škode. Evo. Spoštovani gospod Janša, hvala za ta pogovor. Hvala vam. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, vam pa hvala, da nas spremljate. Ostanite še naprej z nami in lahko noč.